Pa smo spet tukaj, predsedniške volitve 2017. Zaenkrat nimam favorita, v bistvu me noben od kandidatov ne prepriča. Se pa pustim presenetiti. V bistvu si celo želim, da bi me v prihodnih soočenjih kdo navdušil in potem zame volitve ne bi bile samo kompromis. Ampak bomo videli. Seveda ni nobena skrivnost, da Borutu Pahorju zaenkrat najbolje kaže. Kot sedanji predsednik ima veliko prednost, da kljub vsem preteklim napakam, je še vedno najbolj poznana in zato varna opcija. In po vseh političnih pretresih zadnjih let si dosti ljudi prav tega želi. Ampak vseeno ne bi smel biti nesporen favorit, ker je sporen kandidat. Vsekakor upam, da bo drugi krog že, če ne drugega, da bo vse skupaj malo bolj zanimivo. Se mi pa zdi, da tokrat ne bo toliko izbira med najmanjšim zlom, ampak bolj better the devil you know, se pravi, bolje hudič, ki ga poznaš.